Pri otrocih je najprimernejša oblika sinopret sirup. Zakaj? Je prijetnega okusa, ni ga potrebno upihovati v nos, ampak ga seveda, kot vse ostale oblike sinopreda, zaužijemo. Otrok pri taki terapiji lažje sodeluje, s tem je terapija uspešnejša, tudi starši so potem tako bolj zadovoljni. Za nekoliko starejše otroke nad 6 let in predvsem take, ki že pojedo tableto, pa je morda za lažjo uporabo primerna tudi sinopred, klasične obležene tablete, ki jih otrok jemlje po predpisanem odmerku glede na starost. Skratka, gre za obe obliki, za najmlajše prav gotovo v ospredju sinopred sirup. Farmedika, vaš partner pri zdravju.